Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Socialni demokrati, ki so se že sprijaznili s porazom proti Golobu, so včeraj predstavili svoj program. Opisan na kratko bo uvedel dodatne spole, dodatno obdavčil državljane in uvedel nazaj stvari, ki so jih ukinili prav socialni demokrati. Predvsem pa bodo delali drugače od trenutne vlade, poroča Aleksander Rand. Stranka socialnih demokratov je imela v četrtek programski kongres. Tam naj bi povedali, kaj bodo naredili drugače, kar je glavna beseda njihovega astronomsko dolgega programa. A bolj kot so kandidati predstavljali program, bolj se je zdelo, da si želijo biti trenutna vlada. Za začetek se bodo odrekli totalitarizmu. Zato bolj kot kadarkoli potrebujemo zavedanje, da morajo vse avtokratske in diktatorske režime, ključno s tistim, ki se kaže v Sloveniji, resnično zamenjati spet in ponovno socialdemokratske vrednote. Edini v Sloveniji, ki častijo diktature, so prav predstavniki socialnih demokratov. Klanjanje Klavcu Kidriču je le en primer. Socialni demokrati torej podpirajo trenutno koalicijo. Tudi Matjaž Nemec si želi, da bi trenutna vlada ostala na oblasti, kajti SD podpira zunanjo politiko, ki spore rešuje. Sloveniji pošiljamo jasno sporočilo. Dovolj je zunanje politikov konfliktov, čas je za mir, solidarnost in seveda spoštovanje med narodi. Spomnimo, v času levih vlad smo bili skregani z vsemi sosedami. Prav socialni demokrati so bili tisti, ki so ves čas govorili, kako si želijo Madžari, Italijani podrediti slovensko ozemlje. V času vlade Janeza Janše pa smo prijatelji z vsemi okoli nas in na zahodu. Seveda pa SD res predstavlja alternativo, vsaj v enem vidiku. Podprli bodo uvedbo večjih spolov, kot je to lepo povedala Andreja Katič. Enakost pred zakonom, enakost v družbi, predvsem pa možnost, da uravnoteženo vsi spoli so zastopani na vseh mestih odločanja. Biološko sta spola sicer dva in tu se SD res razlikuje od konkurentov. Tu dobijo točko za alternativni program. Točke pa žal ne dobijo pri depolitizaciji policije, saj je dejstvo, kako je treba iz policije izgnati politiko, ironično predstavil nekdani policist, ki je sedaj kandidat politične stranke. Smešno, če ne bi bilo groteskno. Ampak tudi tistim policistom in kriminalistom, ki se še niso pustili upogniti politiki. Veliko jih je in zato smo lahko optimisti, da bomo šli naprej in zagotavljali vladavino prava. Socialni demokrati, ki so vojsko spravili na kant, bodo tudi sedaj delali drugače. Razmislili bodo o tem, ali vojsko sploh potrebujemo. Najbolj bizaren del predstavitve programa pa je bilo javno priznanje kandidata Cvikla, da programa sploh ni prebral. Odgovoril pa naj bi na vprašanje, kako bo SD financirala ideje iz svojega programa. Se pravi, Milan Martin Cvikl, povej nam, kako bomo ta najboljši program dejansko tudi sfinancirali. Zdaj seveda bi moral prebrati to knjigo, ampak tega ne bom delal in vam na kratko povem, zakaj sem danes tukaj. Tudi Cvikl je med vrsticami priznal, da bo vlada SD delala drugače. Davkoplačevalce bodo obdavčili do kosti. Še bolj smešen je bil Sandi Češko, milijonar, ki ima krovno družbo registrirano v tujini. Bojda je za vse kriv zlobni neoliberalizem. Ker po 30 letih neoliberalizma ostaja za nami razprodano, poceni razprodano državna lastnina in povečane socialne razlike. Spomnimo, vsa podjetja v državni lasti so prodale vlade, katerih del je bil prav SD. SD je bil tudi v večini vlad, ki so ta zlobni neoliberalizem podpirale in gojile. Socialni demokrati bodo delali drugače tudi tako, da bodo nazaj uvedli stvari, ki so jih sami ukinili, denimo brezplačne obroke v šolah, ki jih je uvedla prva Janševa vlada. Emilija Stojmenova Duh pa je povedala vso resnico. Zmago socialnih demokratov gremo nazaj v socializem, revščino, razdeljenost in bedo. Ampak socialni demokrati ne bomo dovolili, da pride do tega. Zato, ker mi bomo ravnali drugače od tega, kar počne trenutna vlada. Socialni demokrati bodo torej delali vse drugače. Spet bomo nepomembni v mednarodnem okolju, pokojnine bodo nižje, brezposelnih bo več ljudi, davki bodo višji, storitve neobstoječe in korupcija nebrzdana. Torej, drugače, nazaj v revni socialistični raj.
Stranka Nova Slovenija je danes na Slovenski cesti v središču Ljubljane odprla predvolilno kavarno, ki bo odprta ves čas do parlamentarnih volitev ob delavnikih med 8 in 20 uro ter med vikendi od 8 do 15 ure. V kavarni bodo med drugim prisotni ministri, poslanci in ostali funkcionarji Nove Slovenije, ki bodo obiskovalcem predstavili delovanje stranke ter jih pogostili z dobro kavo. Več pa v prispevku. Nova Slovenija je v središču Ljubljane pred prihajajočimi parlamentarnimi volitvami odprla volilno kavarno. Njeni obiskovalci se bodo lahko pozanimali o dejavnosti stranke v preteklosti in imeli priložnost povprašati o njihovih načrtih za prihodnost. Nobeno vprašanje ni prepovedano. Vse lahko vprašajo, lahko povejo tudi kakšno lepo besedo. Prisluhnili bomo tudi kritikam in zagotovo nam bodo te kritike pomagale, da se pri našem delovanju še izboljšamo. Nova Slovenija je po besedah predsednika Tonina stranka blizu ljudem, zato bo kavarna v središču Ljubljane pomagala ohranjati stik z ljudmi. S tem bomo tudi prispevali k temu, da bodo ljudje ne zgolj z brošur ali z spletnih platform ali pa ekranov lahko dobivali informacije, ampak da bodo s temi informacijami lahko seznanjeni neposredno. V kavarni, ki bo med delavniki odprta med 8 uro zjutraj ter 20 uro zvečer ter ob vikendih do 15 ure, bodo prisotni različni posamezniki. Med drugim ministri, poslanci in ostali funkcionarji Nove Slovenije veseli pa bodo prav vsakogar. Čisto vsi, ki bi ali samo popili kavo in poklepetali o vsakdanjiku, ali pa jih morda zanima, kaj v zvezi z političnim dogajanjem, imajo vprašanja, kritike. S tem prostorom vendar je stranka pokazala, da se resnično želi delati z ljudmi, jih poslušati, kajti ne nazadnje smo politiki tisti, ki smo v službi ljudi in zato sam izjemno pozdravljam to odločitev za to kavarno v tem delu. Otvoritev predvolilne kavarne pa so izkoristili tudi kot priložnost, da uradno predstavijo poslansko kandidaturo sedanjega ministra za digitalno preobrazbo Marka Borisa Andrijaniča, ki bo 24. aprila kandidiral v Novem mestu. Moja odločitev, da kandidiram prav v rodnem Novem mestu, seveda ni bila težka. To je mesto moje mladosti, na katerega me vežejo številni spomini. Čeprav sem živel po vsem svetu, od Afrike do Washingtona in Bruslja, sem se vedno najraje vračal prav domov. Ministrska ekipa Nove Slovenije je mlada, z dosedanjim delom pa je dokazala, da iščejo prave rešitve za prihodnost. Obenem se je v trenutni sestavi državnega zbora izkazala tudi poslanska skupina Nove Slovenije, ki si je med drugim vse skozi prizadevala za uveljavitev zakona o dohodnini. Izjemno smo veseli, da bodo vsi imeli višje neto plače in tudi pričakujemo, da se bo zakon o dohodnini v polnosti uveljavil do 1.1.2025, ko bo splošna olajšava 7500 evrov. Slovenija v prihodnjem štiriletnem mandatu po besedah Horvata potrebuje takšno koalicijo kot doslej, le tako bomo državo lahko postavili na vrh lestvice Evropske unije. Ministrica za izobraževanje, znanost in šport Simona Kustec je na današnjem virtualnem srečanju z ukrajinskim ministrom za izobraževanje Serhijem Škarletom ukrajinskemu kolegu zagotovila podporo in dala polno zavezo za pomoč pri vključevanju otrok, učiteljev, vzgojiteljev, profesorjev, raziskovalcev in športnikov v varno učno in delovno okolje. Škarlet se je Kustečevi zahvalil za vso podporo in njen glas na ravni Evropske unije, kot tudi hitro odzivnost in razumevanje za takojšnje vključevanje ukrajinskih otrok v izobraževanje. Dodali so, da je ukrajinski minister poleg tega tudi predstavil razmere v Ukrajini in dejal, da so v 23 dneh ruske sile porušile več kot 400 pedagoških ustanov, med drugim najstarejšo ukrajinsko univerzo v Harkovu, ki je del UNESCO-ve svetovne dediščine. Za pomoč in podporo ter takojšnjo prekinitev bilateralnega sodelovanja Slovenije z Rusijo se je zahvalil tudi slovenski vladi in premijeju Janezu Janši.
Javna agencija Spirit Slovenija bo v uradnem listu objavila javni razpis za spodbujanje velikih investicij podjetij za večjo konkurenčnost in produktivnost. V treh odpiranjih bo na voljo 88,5 milijona evrov, s katerimi bi želeli podpreti do 59 investicijskih projektov. Gre za drugi Spiritov razpis v okviru izvajanja načrta za okrevanje. Namen razpisa, ki bo danes objavljen tudi na spletni strani agencije, je podjetja spodbuditi k trajnostnosti naravnanim investicijam z vlaganji v naprednejšo tehnologijo in avtomatizacijo poslovnih procesov. Za dodelitev subvencije se lahko prijavi investitor z naložbo v vrednosti od 1 do 12 milijonov evrov, v predelovalni dejavnosti od 0,5 milijona do 3 milijonov evrov v storitveni dejavnosti in od 0,5 milijona do 2 milijonov evrov v razvojno-raziskovalni dejavnosti. Na voljo bodo trije roki za oddajo vlog, in sicer 22. aprila, 1. oktobra in 12. januarja 2023. Minister za zdravje Janez Poklukar in poljski veleposlanik Krzysztof Olenski sta danes v Ljubljani razpravljala o posledicah, ki jih ima vojna v Ukrajini na poljski zdravstveni sistem. Poklukar je napovedal, da bo Slovenija sprejela ukrajinske bolnike, dogovori potekajo tudi v smeri, da bi na Poljsko poslali posamezne zdravstvene delavce. We are trying to deploy them all over the Poland to Polish hospitals, but unfortunately our system it's not, able to take such a big number of ill people, especially kids. There are a lot of kids in need. I would like to express also my gratitude to all Slovenians who are assisting, who are staying with us, who are showing the solidarity towards Ukraine, and toward Poland. Ne glede na to, da imamo številne, bom rekel, izzive na področju zdravstva, na področju sociale, ki jih je pustila pandemija, pa smo zavezani, da ne glede na to, tudi če so čakalne vrste, če imamo morda prepogosto tudi situacije, kot so izčrpani zaposleni v zdravstvu in sociali, pa bomo vedno v luči globalne solidarnosti pomagali po svojih najboljših močeh. Bomo bolnike sprejemali iz področja rehabilitacije, iz področja zdravljenja tuberkuloze, potem bolnike, ki potrebujejo hemodializo, bolnike, ki so imeli opravljene transplantacije, potem onkološke bolnike, tako odrasle kot otroške oziroma otroke, pa tudi seveda nosečnice in pa nekaj tudi na področju intenzivne terapije. You must understand that most of them they are coming to Poland only in one coat, only in pajamas, because they were waking up during the night, they grabbed, something, and they ran away. That's why the situation is so tragic. New situation for us is to host more than 600,000 kids. Some of them are without any parents, any assistance of adults. So we would like to provide to them the normal life, just taking them to Polish schools, trying to organize classes for them. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije je včeraj na Brdu pri Kranju podelila priznanja najboljšim obrtnikom in podjetnikom zadnjih 2 let. Po zdravstveni krizi se malo gospodarstvo sooča že z novimi težavami, podražitvijo energije in oteženo dobavo sestavnih delov. Predstavniki vlade so na včerajšnji prireditvi napovedali pomoč. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije je morala podelitev priznanj za najodličnejše obrtnike in podjetnike zaradi epidemije večkrat prestaviti, zato je tokrat podelila priznanja za kar 2 leti. Slavnostnega dogodka se je udeležilo več visokih gostov na čelu s predsednikom vlade Janezom Janšo. Med zbranimi je bilo tudi več ministrov, državnih sekretarjev, poslancev in državnih svetnikov. Za celotno malo gospodarstvo sta bili zadnji 2 leti izjemno težki in polni preizkušenj. A danes smo tu močnejši in še bolj povezani kot kadarkoli prej.
Dokazali smo, da nas nobena kriza in nobena bolezen ne more zlomiti. Obrtnik leta 2020 je po izboru komisije postal Kovino Strugar Matjaž Ovom, podjetnik leta 2020 pa Marjan Hertiš z podjetja Seltron. Priznanje za obrtnika leta 2021 je pripadlo orodnemu kovaču in lesarju Jožetu Krmelju, za podjetnika leta 2021 pa Tomažu in Metki Marovt iz proizvodno-uvoznega podjetja Marovt. Zelo sem vesel, da lahko danes skupaj z vami praznujemo vaše uspehe. Še toliko bolj, ker smo se po 2 letih lahko ponovno srečali v živo. Obrtniki in podjetniki ste gonilo slovenskega gospodarstva. Predstavljate namreč 99% vseh podjetij v Sloveniji in zaposlujete skoraj 70% vseh delavcev v slovenskih podjetjih. Prav tako so podelili tudi priznanje za najstarejšega obrtnika leta, ki je šlo v roke Jožefu Lakiju iz Velike Polane, ki suho robo izdeluje že od leta 1967. Številke o gospodarski rasti, zaposlenosti in vse ostalo so bile v glavnem že navedene. Kljub temu pa naj povem, da je bila gospodarska rast v lanskem letu, ki ste jo dosegli predvsem vi, realno več kot 8%. Nominalno, če upoštevamo inflacijo, pa skoraj 11%. Se pravi, smo realno rasli. Premier Janša je v slavnostnem nagovoru potrdil pomen obrtnikov in podjetnikov. Dejal je, da za uspešno državo, normalno življenje in razvoj potrebujemo tako gospodarstvo kot javni sektor in njegove storitve. V letu po prvem šoku epidemije, kjer smo imeli za malo več kot 4% padec, tako da smo to nadoknadili pravzaprav že junija lanskega leta. In imamo realno rast, visoko zaposlenost, pravijo najvišjo v naši zgodovini. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije priznanje obrtnik leta podeljuje od leta 2003, priznanje podjetnik leta pa že od leta 1991. Letošnji izbor je bil tako že 28. po vrsti. OZS na ta način skrbi za dvig ugleda obrtnih poklicev, obrtnikov in podjetnikov ter obenem spodbuja odličnost in kakovost njihovih storitev ter izdelkov. Še lani se je zdelo, da so zaradi epidemije novega koronavirusa akvariju Piran šteti dnevi. A je na to prišlo do preobrata, saj je bila 10. januarja letos podpisana pogodba med šolskim ministrstvom in Univerzo na Primorskem, s katerim je bilo lastništvo 2 milijona evrov vredne nepremičnine brezplačno preneseno na visokošolsko ustanovo. Današnje odprtje piranskega akvarija pa je le zaključek še ene uspešne zgodbe. Več pa v prispevku Janeza Hočevarja. Tretji teden v marcu je bilo na Univerzi na Primorskem živahno. 17. marca, torej prav na včerajšnji dan, je Univerza na Primorskem praznovala svoj rojstni dan. Prav na ta dan je bila leta 2003 upisana v sodni register, obletnico pa obeležujejo s tednom Univerze na Primorskem letos med 14. in 18. marcem, ko so se zvrstili številni, predvsem pa raznovrstni dogodki. Letos prvič po 2 letih tudi uživo. Ja, ta teden smo praznovali, začeli smo v ponedeljek z podelitvijo novih doktoratov znanosti. V torek smo inaugurirali nove redne profesorje. V sredo smo slavnostno odprli portret mojega predhodnika, profesorja Marušiča, in se srečali z člani sveta zaupnikov. Potem pa včeraj je bil glavni dogodek, je bila slavnostna akademija naše univerze, na kateri smo podelili nagrade našim najboljšim znanstvenikom, visokošolskim učiteljem in seveda študentom. Spomnimo, piranski akvarij je doslej deloval pod okriljem gimnazije, ekonomske in pomorske šole Piran, a ta zaradi upada obiska in visokih stroškov zanj ni več mogla skrbeti. Našla pa se je rešitev. Praznujemo 19. obletnico. Prav je, da slavnostni teden zaključimo z slovesnim odprtjem akvarija Piran, ki smo ga v začetku letošnjega leta prejeli v last strani države in v upravljanje. Poleg akvarija so prevzeli tudi vse zaposlene.
Akvari so v zadnjih dveh mesecih tako osvežili marsikaj, kar je očesu obiskovalca skrito, pa je bilo storjeno tudi v zakulisju. Tu se nadejamo zelo plodnega sodelovanja z morsko-biološko postajo, kot tudi z drugimi lokalnimi organizacijami, ki so tako ali drugače povezani z vsebinami akvarija. A akvari ni samostojna enota znotraj Univerze na Primorskem, interdisciplinarno je povezan v Center znanosti. Odkud torej ta ideja? V bistvu mi, ko hodimo po tujih univerzah, potem poberamo kakšne ideje, tiste, ki se nam zdijo smiselne, poskušamo malo predrugačiti in na tak način upeljati tudi v naš prostor. Tako da tuje univerze, predvsem čez Atlantik, pogosto komunicirajo na tak način z svojimi javnostmi in ob tej priložnosti, ko smo se začeli pogovarjati o akvariju, smo si tudi mi rekli, da mogoče pa dajmo narediti eno širšo, večjo zgodbo in na tak način vzpostaviti nek center. Akvari bo središče za morsko biologijo, center znanosti, ki bo lociran na več mestih, pa bo obsegal še arheološki park Simonov zaliv, hišo znanosti in izobraževalni center. Zanimiv je tudi finančni vidik. Dejstvo je, da infrastrukturo mi že imamo to in smo navajeni biti precej iznajdljivi, ko je treba iskati vire, tako da ravno zaradi tega smo rekli, damo pobudo študentom, raziskovalcem, se povežemo tudi z nekimi raziskovalnimi projekti in potem iz tam naprej gradimo zgodbo. Zato bi bilo o vrednosti projekta Centra znanosti morda še prezgodaj govoriti. So pa doslej v osvežitev akvarija vložili okoli 80 000 evrov. Imamo pa nove vsebine, ki krasijo naše stene, ki bojo predvsem zanimive za otroke, pa tiste malo mlajše. Za starejše se bojo pa dodali zdaj v naslednjih tednih. Pred epidemijo je akvarija obiskala od 40 do 45 tisoč obiskovalcev letno, zato so v vodstvu prepričani v uspeh. Vsekakor smo optimistični, akvarij Piranje je zelo privlačen za turiste in tudi domače goste. Imam tudi veliko lokalnih oboževalcev, ki so tukaj skoraj dnevno, tako da mislim, da pričakujemo isto število, če ne večje. Bodo pa na Univerzi na Primorskem akvarij s pridom izkoristili za popularizacijo znanosti ter družbi in lokalnemu okolju pokazali, kaj počnejo na raziskovalnem in izobraževalnem področju. Ob prodaji ajdovske družbe Pipistrel sta Ivo in Taja Boskarol del kupnine namenila za donacijo občini Ajdovščina. 25 milijonov evrov bo namenjenih gradnji zdravstvenega doma z reševalnim centrom ter ureditvi letalskega muzeja in zelenih površin. Vsak zaposleni na Pipistrelu pa bo za vsak svoj delovni dan v podjetju prejel po 3 evre. Od celotne donacije ajdovski občini bo 20 milijonov evrov namenjenih gradnji novega zdravstvenega centra z vso potrebno infrastrukturo. V sklopu tega dela donacije bo Ajdovščina dobila helikopter za nujne primere, ki bo namenjen tudi za potrebe gašenja in reševanja. Občina bo takoj začela pripravo projektne dokumentacije za novogradnjo, gradnjo pa bodo realno lahko začeli konec leta 2023 ali 2024. V četrtek so v Sloveniji ob 1428 PCR testih in 11841 hitrih antigenskih testih potrdili 2979 okužb z novim koronavirusom. Na navadnih oddelkih je bilo v četrtek po podatkih Ministrstva za zdravje zaradi COVID-19 hospitaliziranih 151 bolnikov, na intenzivnih 51. Umrla sta dva bolnika s potrjeno koronavirusno okužbo. Na navadnih oddelkih je bilo v četrtek sicer še 119 bolnikov s COVID-19, na intenzivnih pa je takšnih še 11. Skupno število hospitaliziranih s potrjeno okužbo je sicer 332, kar je 14 manj kot dan prej. V primerjavi z dnevom prej se je število potrjenih okužb zmanjšalo za 66, v primerjavi z minulim četrtkom pa se je povečalo za 754. Število primerov aktivnih okužb se je po oceni Nacionalnega inštituta za javno zdravje v primerjavi z dnem prej povečalo za 1213 na 31.081. Po podatkih NIJZ je z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 cepljenih 1.264.351 ljudi, z vsemi odmerki pa 1.219.639. V muzejski zbirki VSO se je odvil zanimiv pogovorni večer z naslovom Slovenija 1991, Ukrajina 2022. Dogodek, na katerem so tekle vzporednice in primerjave, je pripravilo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. Prispevek je pripravila Tatjana Filipič.
Vojna v Ukrajini se nadaljuje, žrtev je vedno več. Ljudje so prestrašeni, izčrpani in lačni. Ukrajinski begunci prihajajo v upanju, da se bodo nekoč tudi vrnili. Pa vendarle, agresija na ruski strani ne pojenja. Kakšne so razlike in podobnosti z desetdnevno osamosvojitveno vojno, vojno za Slovenijo? O tem je tekla beseda na pogovornem večeru, ki ga je pod naslovom Slovenija 1991, Ukrajina 2022 pripravilo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. Takrat pred 31 leti je bila JLA v Sloveniji doma. Imela je svoje vojašnice, imela je svoja skladišča orožja, goriva. Vse je imela tukaj. In ko se je odločila za poseg, nobena kolona praktično ni prišla dlje kot 50 km. V 10 dneh so se boji ustavili. K temu je botrovala izolacija, osamitev, sestrelitev, zaustavitev, dodaja Kacin. In JLA je ugotovila, da tako naprej ne gre. V tem primeru zdaj so napadli suvereno državo. 16. marca je bila Ruska federacija izključena iz sveta Evrope. Čeprav po besedah Kacina ne gre za korak naprej, ampak za korak nazaj, pa je bil ukrep nujen. Svet Evrope je imel zelo pomembno funkcijo socializiranja vseh poslancev iz držav nekdanje Sovjetske zveze. Saj 4-krat na leto so prišli v Strasbourg. Tam so sodelovali s svojimi delegacijami. Učili so se, v praksi so izvajali parlamentarno prakso zahodnih demokracij. Čeprav si je Evropa prizadevala, da bi obdržala Rusijo na svoji strani, pa je bilo sporočilo ruskemu predsedniku, da Evropa misli resno, nujno. Zdaj je enostransko Rusija odločila, da v svetu NATO Rusija ne bo več sodelovala. Zato je treba zdaj povedati, da nas bo po tej avanturi Putina čakal dolg proces, da razvijemo mehanizme, s pomočjo katerih bi lahko dvignili to medsebojno nezaupanje na vsaj neko minimalno raven in da bi vzpostavili mehanizme, da komuniciramo. Po besedah Kacina se je začel dialog na najvišji ravni. Jasno je, da so Rusi že zgubili vojno. Žal, tudi Ukrajinci niso zmagali, ker bodo plačali ogromno ceno, treba bo Ukrajino obnoviti, ogromno žrtev je. Zdaj v tej nemoči uničujejo pač naselja, stolpnice, to je najlažje zadeti. Predsedniki vlad Slovenije, Poljske in Češke so obiskali Kijev, da bi vojni navkljub Ukrajini izkazali najmočnejšo možno podporo in solidarnost v imenu celotne evropske skupnosti. Gre za korak v pravo smer na poti ponovnega miru v Evropi. Poglejmo še na tuje. Bolgarsko državno tožilstvo dan po aretaciji nekdanjega bolgarskega premijeja Bojka Borisova njegovega pripora ne povezuje več z domnevno zlorabo sredstev Evropske unije. Preiskava poteka zaradi suma izsiljevanja, vendar aretacija ni povezana s preiskavo Evropskega javnega tožilstva. Sledijo novice iz tujine. Vsakoletno poročilo Organizacije Združenih narodov o najsrečnejših državah je pokazalo, da se je na prvo mesto že petič zapored uvrstila Finska. Na samem vrhu lestvice, ki zajema 146 držav, so se znova znašli tudi ostali deli Severne Evrope. Na drugo mesto se je uvrstila Danska, na tretjem in četrtem pa se trenutno nahajajo Islandci ter Švicarji. Lestvica poleg ocen državljanov upošteva še bruto domači proizvod, osebno svobodo ter stopnjo korupcije v državi, avtori pa so letos preučili tudi objave uporabnikov spletnih družbenih omrežij. Ko smo pred 5 leti prvič zmagali, priznam, da sem bil zelo presenečen. V vsakdanjem življenju nismo opazili dobrih stvari. Da so razmere v primerjavi z ostalimi deli sveta dobre, smo spoznali šele potem, ko so to izpostavili drugi. Toda po 5 letih na vrhu smo tega že nekoliko vajeni. Finska je znana po savnah, obsežnih gozdovih ter čudovitih jezerih.
Raziskave kažejo, da mnogi prebivalci zaupajo svojim oblastem, pogosto pa pohvalijo tudi delovanje javnih služb ter nizko stopnjo kriminala. No, 5 vuotta sitten se oli kyllä suuri yllätys. Täytyy myöntää, että To, da Finci sami sebe opišejo kot srečne, me pravzaprav ni presenetilo. Mnoge stvari so tu nedvomno dobre. Imamo lepo naravo, dobro upravljanje, mnoge stvari so dobro urejene. Na Finskem živi okoli 5,5 milijona državljanov, prebivalci te nordijske države pa pogosto veljajo za nekoliko zadržane in melanholične. Morda gre za to, da živimo v mrzli državi. Ne moremo si privoščiti, da bi energijo zapravljali za plehke stvari. Osredotočimo se na to, kar je pomembno. Mnogi tujci rečejo, da Finca ne spoznaš hitro. Toda pod trdim oklepom se skriva toplo srce. Na dno lestvice so se zaenkrat uvrstili Afganistanci in Libanonci, državljani Združenih držav Amerike pa so se medtem povzpeli na 16. mesto. Avtorji letošnje raziskave so ob objavi rezultatov sicer izpostavili, da so podatke zbirali pred začetkom vojne v Ukrajini, omenjeni konflikt pa bo v nekaterih delih sveta najverjetneje vodil do sprememb v stopnji sreče in zadovoljstva. Poglejmo še vreme. Ponoči bo na Primorskem precej jasno, pihala bo zmerna burja. Drugod bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Več pa sledi po kratkih oglasih. Jutri bo na Primorskem pretežno jasno, burja bo čez dan nekoliko oslabela. Drugod bo delno jasno zmerno oblačnostjo, pihal bo vzhodni veter. V nedeljo in ponedeljek bo pretežno jasno, še bo pihal veter vzhodnih smeri. Nad Evropo je obsežno območje visokega zračnega tlaka, Slovenija je na njegovem južnem obrobju. Od severovzhoda priteka k nam nekoliko hladnejši in občasno bolj vlažen zrak. Preteklost našega sveta načeloma zanima vse, a dolžina naše civilizacije zbledi ob odkritju fosilov, ki so stari več milijonov let. V Peruju so tako paleontologi v puščavi, ki je bila pred milijoni let morje, odkrili okostje ogromnega kita. Starost fosila ocenjujejo na 36 milijonov let. Skupina perujskih paleontologov je javnosti nedavno predstavila dobro ohranjeno lobanjo starodavnega kita. Okostje, ki so ga odkrili pred nekaj meseci, se je nahajalo okoli 350 km južno od Lime. Ostanki živali pa so po ocenah strokovnjakov stari okoli 36 milijonov let. To je novi perujski basilosaurus. Gre za celotno lobanjo starodavnega kita. Lobanja meri v dolžino kar 135 cm, paleontologi zato menijo, da je starodavni kit nekoč sodil med največje plenilce. Strokovnjaki ugibajo, da so se kiti prehranjevali s tunami, morskimi psi in jatami sardel. Žival, ki so jo odkrili v puščavi, je merila okoli 17 metrov, pri lovu pa so ji pomagali dobro razviti zobje. Te vrste še nismo uspeli temeljito preučiti, šele zdaj odkrivamo več ohranjenih okosti. Podobni ostanki se nahajajo v Parizu. Ne vem, ali gre za isto vrsto, toda na svetu jih ni veliko. Odkrili smo dve dobro ohranjeni lobanji, tu imamo šele tretjega predstavnika te vrste. Okolica najdišča, kjer se je nekoč nahajalo toplo morje, danes velja za puščavo, v kateri se skriva veliko fosilov. Paleontologi so v preteklih desetletjih tako izkopali že več ostankov manjših štirinožnih kitov, delfinov, morskih psov in ostalih živalskih vrst iz obdobja miocena, ki se je začelo pred približno 23 milijoni let. Zahvaljujoč fosilom iz okrožja Okukahe lahko ustvarimo rekonstrukcijo zgodovine Perujskega morja. Imamo podatke o evoluciji, ekosistemih in morskih vrstah, ki zajemajo 42 milijonov let. Bitja, podobna današnjim kitom, ki so se razvila iz kopenskih živali, so se na Zemlji prvič pojavila pred približno 55 milijoni let. Paleontologi pa so povedali, da se tako imenovani bazilozaurus od ostalih starodavnih kitov razlikuje predvsem po svoji velikosti in zobovju.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo24 TV še naprej.